Naš tokratni test je bil sestavljen iz 3 različnih vozniških testnih okolij. 1/3 poti je peljala po različnih regionalnih in lokalnih cestah, z različno dobro asfaltno podlago ter urejenimi in manj urejenimi bankinami. Druga tretjina je peljala prek zelo lepih in zavitih cestnih vzponov in spustov, tako makadamskih kot asfaltnih. Tretji del proge pa je bil prvotno namenjen preizkusu udobja pri višjih avtocestnih hitrostih. Vozniško različne vozne tretjine so bile približno enako dolge, krožna pot pa nas je peljala iz Ljubljane prek obronkov Ljubljanske kotline do gradu Snežnik in Cerkniškega jezera ter nazaj v Ljubljano. Prvo vprašanje našim tokratnim voznikom pa je bilo: A je to Toyota? Kaj je tacga, kar je Toyotinga v tem avtomobilu? Pa moj bog. Predvsem znak. Ja, znak. Bi rekel, da je RAV4 kar zelo podoben notranjosti, čeprav vse malenkosti, jasno od materijala naprej, se razlikuje. Pa če bi rekel, kaj je Toyota noter, bom rekel, volan je sicer malo drugačen, že malo drugače oblikovan. Mogoče mehkejši materijali Toyota kot Toyota. Asistenčni sistemi? Na momente malo moteče. Moteč mi je bil edin ta zvok. Se ima močen zvok, da te opozori linijo, da ti linijo drži. Ko priješ preblizu bankine, te on takoj opozori. Najprej na zeleni popiska, poti pa v rdečo lučko bržge, če greš čez in te fino opozori. Mislim, se je bilo super zadeva, da veš, kje si, če malo stran pogledaš, so te asistence zelo, zelo dobre. Lane centering? Pa bom rekel, primer čist drugi. Avto mi ni več kraj spustil niti na sredino, ker mogel sem posred voziti. Malo pričakuješ od začetka, kaj mi zdaj to ponujaš. Vse bom sam ujel linijo, ampak mi jo sam ponudil, kle moraš voziti. To mi je bilo všeč na koncu. Ja. Kako je avto reagiral, ko si recimo preveč časa gledal po zaslonu? Nadležno je bilo, ki je začel piskati. Pa sem gledal malo v stran, sem pogledal in me upozoril, pa spet zgleda, očitno te snema obraz in ne moreš lepote gledati vmes, ko voziš. Vidi, če ti premakneš obraz, nimaš pogleda fiksnega v bom rekel, smer vožnje, te opozori. Tukaj je pa to tako narejen, da pri vseh avtomobilih sodobnih, da seveda pride do trka, da telo pade sem in od Petre glava bi končala tukaj, ampak pogledajte, tukaj je prostor, tukaj je še, mora biti toliko prostora, da ko pride udarec glave v ta del, ne pride recimo v glavo motorja ali pa kaj takega, nek trd del. Pa še nekaj, ko smo prej govorili o radarskem tempomatu. Tukaj gor je kamera, ta kamera, ta njen snop gre naprej in tukaj je radarski radar in kombinacija teh dveh sistemov pravzaprav pozicionira avto na sredino. Radarski tempomat sam po sebi še ni rešitev vsega. Če ima centriranje avtomobila na sredino voznega pasu, to je tista največja dodana vrednost. Zaradi tega, ker potem pa res omogoča bistveno bolj sproščeno pa enostavno in manj utrujajočo vožnjo. Glede zunanjosti, kaj bi rekla? Zanimiv. Izgled top zadeva. Mislim, bistveno bolj športen, kot pa terenec. Je dobro, po eni strani je malo vesoljski, ne vsakdanji, modernejši. Za mene bi prej rekel, da je tole posebej zaradi aerodinamičnih funkcij, bi rekel, da prej prestane na športnem videzu. Jaz najprej avto, mi mora biti všeč, da bi ga sploh. Ja, meni je lep. Na naši testni progi so postanki prav tako pomembni kot vožnja sama. Na postankih najprej naredimo povzetek vožnje, ki je že za nami. Nato pa se posvetimo tistim ciljnim testnim področjem, ki bodo sledili v etapi pred nami. Naslonjalo za roke je fin. Pa prestavna ročica je tudi zanimiva. Nek svoj sistem, še meni ne poznan. Ampak se hitro navadiš.
malo preveč v touchscreenih vse, lahko bilo malo več gumbov, fizičnih gumbov. Dimenzija volana je malenkost manjša od avtov, od katerih sem jaz vajen, je bistveno večji volan in je občutek bolj zaspan, bolj ladjast, ne. Tukaj je pa pač manjši, bolj direkten, ti daje neko vrsto samozavesti v zadnji. Sama vožnja, ne vem, Prius ali pa sama elektrika, bom rekel, ne, je kar... Je mi elektrika bolj všeč, no, po današnji vožnji. Ne. Kaj pa je tisto, kar ti je všeč? Bom rekel, to speljevanje, pospeški, da ne govorimo. Dobri pospeški. Drugače pa oprijem 2 tone avto, da to bo drsel, je zelo stabilen, se drži ceste, tudi pospešek, ko ga stisneš, avto gre, ne. Pred nami je zdaj makadam. Prav čakal sem, kdaj bom na makadam zapeljati. Če je nekje kakšna luka, pa da ni prevelika, pa če je na sredini, jo kar povozite, zato da dobite občutek, kaj to pomeni v smislu prenašanja zvokov iz podvozja v kabino. Tudi čez razne luknje je bilo kar v redu, prijetno peljati. Na makadamu je bilo tako, ne, ko avto potegne, bi pričakoval, da bo v sprednjem koncu šel, ne. Očitno je pa cel avto začel leteti po šrek, ne. Tukaj je lev ovinek, ki je prazen in lahko v njem mirno pospešujete, da boste videli, kako ne bo šel sprednji del ven, ampak v bistvu cel avto. Ja, cel avto je šel, res je. Meni je bilo to super, zato ker malo ga znam loviti, imam tudi 4-kolesni pogon doma, tako da vem, kako to malo moraš manevrirati, pa mi je bilo vrhunsko. Kako se je peljal čez luknje? Ne, stabilnost je pa bila, ja. Pri ruknjih je še vse bilo stabilen. Se vozi samozavestno avto. Večje luknje so bile lepše se peljal. Tisto, ko vam bom povedal. Ja, od začetka mi je bilo pač vse novo, drug avto, pa to, ampak zdaj, ko smo pa že nekaj prevozili, pa sem se že navadila. Zanimivo, no. Drugače pa bom rekel, meni je bil pospeševanje čez ovinke zelo. Je super, super, super. Zelo, res dobro. Pospeševanje sred ovinka, bom rekel, pa malo čez, kot nam je inštruktor povedal, dajte malo dodajati. Če to upoštevaš, pa smo upoštevali, je to to. Se res pele. Pred koncem naše zadnje tretjine pa smo naše testne voznike vprašali, ali bi tretji del poti po avtocesti raje zamenjali za serijo čudovitih ovinkov čez hrib in spust v Ljubljano. Verjetno zdaj že veste, kakšen odgovor smo v trenutku dobili. Hkrati pa smo na ta način tudi v zadnji tretjini naše vožnje v bateriji shranjeno energijo uporabili na tak vozniški način, da so se ob tem izdatno napolnile naše vozniške baterije, kar pa je bil prav tako namen našega druženja.